Vsak vdih povabimo telo skozi nos. Vsi izdihi polglasno skozi usta, kot da bi želel reči zlog ha. Naslednji vdih je dolg in globok. Za trenutek, dva, tri, zadržim polna pljuča. Opazujem, kako široko je polje dojemanja sebe. In ko se pojavi prvi impulz, pustim, da izdih gre, kot hoče. Z vdihom roke zaokrožijo proti nebu, prepletenih prstov rok jih odložim na zatilje. Rameni popolnoma sprostim in komolce v prostoru peljem naprej. Izdih, vretence za vretencem se hrbtenica nežno upogiba, kot da bi želel glavo usmeriti v svoj popek. Vdih, polnen trebuh in posledično se dviguje moje srce. Komolce se odpirata v prostoru in zatilje potisnem v preplet dlani. Izdih, komolci grejo skupaj, hrbtenice vretence za vretencem nežno potuje navzdol. In vdih, od popka, preko srca, mehkih ramen, odprtih komolcev, potis glave v dlani, izdih, komolci grejo skupaj, brada tone navzdol. In vdih od trebuha gor. Izdih, se le umirim v zgornji poziciji in tu, ne da bi spreminjal težo na sednicah, nežno odprem telo z izdihom v eno od smeri. Ne iščem skrajne amplitude, vdih me vrača v center. Izdih, druga smer. Ni namena iskati neko skrajno amplitudo giba, zaprtih oči se morda zabavam in dejansko gibanje ustavim takrat, ko zaznam prve, relativno zgoščene napetosti. Če teža ostaja enakomerno na obeh sednicah,
je to morda dodatno sidro moje pozornosti, kjer z vsakim vdihom, ko se vračam v sredino, stremim k temu, da vrh glave beži od sednic, ne glede na to, ali bom kasneje potoval v izdih v zasuk, ali bom morda obmiroval v sredini. Po naslednjem izdihu v stran, me še en vdih počasi z občutkom vrne v center. In ko sem spredaj, izdih, roke odložim na stegna in umirim. In preletim celo telo. Kaj je tisto, kar najbolj vleče mojo pozornost? Kako se v tej strukturi preliva dih? In ko se z vdihom napolnam, roke sklenem pred prsni koš. In brado z izdihom spustim navzdol. Postopoma odprem vrata čutilom. In ko na koncu odprem oči, kar vidim, vidim.